lepo pozdravljam vse članice in člane, posebno pa pozdravljam naše vabljene goste. Predsednika Gasilske zveze Držič Matjaža Potočnika, predstavnika Gasilskega društva Križe, Brezje, Kovor. Pozdravljam pa tudi vse naše podporne člane, kateri... Najprej bomo slišali predsednika prostovoljnega Gasilskega društva Držič Marka Mirta in njegovo poročilo. Potem bo sledilo poročilo poveljnika, blagajnika. Vseeno zvoče prav lepo pozdravljam in se zahvaljujem za udeležbo na današnjem športnem zboru. Prostovoljnega Gasilskega društva Držič. Društvo je razpolagalo s 16.769 evri. Leto 2011 je steklo in prav je, da se ozremo nazaj in pogledamo, kaj vse smo preteklo leto dosegli in storili. Poročilo nadzornega odbora za leto 2011. In pa srečno in pa uspešno leto. Sem skrbno prijazen, dober večer. Občan zbor je seveda prazen, pomembna zadeva, zato sem vesel, da vidim tele prapor, da so močni. Hvala lepa. Pozdravite lahko tudi ostali iz osebnih društev. 20 let, delo Bye.
Nemo!